Lep pozdrav gledalkam in gledalcem vašega kanala. Zgodovina cerkve je zapisala, da je križ, na katerem bil križan Jezus Kristus, najden v Jerusalimu leta 320. V času, ko je sveto mesto obiskala Helena, mati cesarja Konstantina, ko je izvedela, kje je pokopan križ, na katerem je bil križan Jezus, je uničila temelje cerkve Venere in po temelji našla tri križe. Na to je patriarh Makarius dejal, da dajo enega po enega križ na mrtvega človeka. Ko so dali tretji križ, mrtvi človek je oživel. Helena je dala, da se naredi srebrno krsto in njega položila na najden križ in od takrat se praznuje sveti križ. Križ se upravičeno šteje kot simbol krščanstva. Večina vernikov ga nosijo posvečene okoli vratu na prsih. Običaj v Rusi in pri Grkih je, da se novorojenčka takoj po krstu postavljajo posvečen križ okoli vratu, ki je darilo botra, simbolično dejanje, sam obred krsta je članstvo same cerkve Božje, to je krščanstva in ga nosi do konca življenja. Nekateri ga nosijo ne po veri, ampak kot okras, broška, uhan, nakit, tisti, ki ga nosijo s tem namenom, nimajo nobenega smisla nošnje in preide nošnja v skrnitev te velike svetosti. Križi, ki so dani na stolpih in v stavbah, je znak, da je to objekt, ki se verni zberejo pri molitvi. Če pa je na grobu, je bil pokopan nekdo, ki je kristjan, ne brezbožnik ali član druge vere. Križ najdemo v krščanskih religijah, uvrščenih na razpotju in v središčih vasi, na hribih, najdemo jih tudi v učilnicah, sodiščih in javnih mestih. V resnici beseda križ pomeni les, ko je navedeno v Novi zavezi, njegovo grško ime Stavros pomeni palica, medtem ko latinsko crux. Njegovo praporeklo ni dotirano. Nekatere vrste križev smo našli pri neolitih, na to mikenski grški civilizaciji Ilirih, ampak na vzhodu od različnih narodov, Feničani primer, lahko rečemo, da je poleg vezja, kot so ugotovili nekateri zgodovinarji, križ eden od najstarejših in najbolj razširjenih simbolov človeške civilizacije. Apostol Pavle pravi, da je starim Židjem križ pomenil sablazen in starim Grkom znak norosti. Potem so se največji zločinci in kršitelji kaznovali smrtjo, križanjem na križu. To je bila rimska kazen, pri Grkih je ni. Torej so bili kaznovani in uporniki proti cesarjevi vlasti. Ko je bil Kristus obsojen na enako kazen, Judeji so menili, da ga bolj niso mogli ponižati. Kristijani v prvih stoletjih bolj v srcih kot na predmetih in objektih so nosili oznako križa. To je bilo znano pri njihovih nasprotnikih. Cesar Konstantin ni verjel v Kristusa. Vendar pred odločilno bitko je sanjal križ in glas iz neba, da je v tem duh, da bodo imeli zmago. In tako je bilo. Car, ki preklom iz Niša, kasneje ne tako je sprejel novo vero. Njegova mati Helena 320. leta je odšla v Jerusalim, da bi poskušala najti ostanke Kristusovega križa in tem je tudi uspela. Potem se je začel širiti križ kot simbol kristjanov, še posebej tistim, ki so umrli ali bili pokopani, ki so žrtvovali svoje življenje za vero v Kristusa. Slikarstvo, križanje, podati s Kristusom, so se pojavili komaj v 16. stoletju.
poleg križa so upodobljeni različni simboli. Adamovo lobanjo, kosti, kačo z glavo navzdol, jabolko, mesto Jerusalem, potresa, ustajanje od mrtvih, žalostnih angelov, cerkve in sinagoge. Okoli križa je videti freske Marije in še poleg svetega Janeza, včasih Nikodima in Jožefa iz Arimeteje, vojake. Križ se je pojavil prvič na kovancih, monetah cesarjev Valerija in Probosta. Nato prvič in na krono. Vladari so obvezno prihod hrščanstva v svojih listini postavljali križ. Obstajajo različne dekoracije v obliki križa. V mnogih krščanskih državah, ki jih imajo tudi na zastavah in na grbih, križ se uporablja pri vseh svetih bogoslužjih. Nahajajo se tudi na oblačilih duhovnikov, prav tako predstavlja sam čin, ko se nosi na prsih, kot tudi izraz hvaležnosti do duhovnika v cerkvi za zvestno delo. Ta križ se imenuje tudi prsni križ. Križ sledi človeka skozi vsakdanje življenje. Vernik se sam prekriža na začetku in na koncu svoje osebne molitve. Ko se začne dan ali pred obrokom, na začetku za vsako dobro delo rekoč, Bog pomagaj. Tudi, ko se spomnimo naših dragih pokojnih, ko smo rekli, Bog reši njihovo dušo. Če se želimo znebiti slabih mislih, križamo se z besedami, Bog ne daj. Križamo se, ko pridemo v cerkev ali pokopališče. Danes je mogoče videti na ulicah nekatere osebe in osebnosti s presenetljivo velikim križem, ki zagotovo ni znak njihove vere, kar je nezdravo in za dušo pogubno. Naj nas križ čuva v našem vsakdanjem življenju.